Žane Burtek, pomočnik trenerja v ekipi Atlet Celje, torej ženska košarkarska ekipa, ki bo konec tedna sodelovala na zaključnem turnirju Jadranske lige v Podgorici. Kako se pripravljate na tale prvi vrhunec v sezoni? Če začnemo kar tule na Celjskem gradu. Res je, jutri po noči potujemo v Podgorico na zaključni turnir Jadranske lige. Pripravljamo se sproščeno, vzdušje je v redu. Seveda pripravljamo se na nasprotnika v polfinalu, to je Beograjska Crvena zvezda. Seveda preko videoposnetkov, ogledom tekem in pa samim prenosom tega na parket, kjer uvajamo obrambne različice in pa seveda taktiko v napadu. Kakšno pa je zdravniško stanje v zasedbi atleta? Zdravniško stanje je rožnato. Zaenkrat se vse punce pripravljajo na tekmo, tako da je stanje v redu. Že v prvem delu sezone ste dosegli v Jadranski ligi ogromno, končno prvo mesto v skupini B. Zdaj verjetno se ne boste kar tako zadovoljili, kajti ponudila se je še dodatna priložnost. Ja, res je, nihče tega ni pričakoval, da bomo zaključili na samem vrhu tabele v porednem delu. Glede na to, da to ligo koristimo kot neko razvojno ligo za naše mlade igralke. Vsekakor bomo ponujeno priložnost probali izkoristiti na najboljši možen način in to je že zmaga v polfinalu. Se pravi, nasprotnica Crvena zvezda, ki ste jo v letošnji sezoni že dvakrat premagali, verjetno pa bo tokrat srečanje povsem drugačno. Ja, prvo tekmo v gosteh smo zmagali, kjer so oni igrali z okrnjeno zasedbo, brez visokih igralk. Manjkale so še nekatere igralke na branilskih položajih. Doma smo jih premagali skoraj da ne v zadnjem napadu za dve točki, kjer pa so bili v popolni zasedbi, tako da Final Four, zaključni turnir je zgodba zase, tako da bo to ena tekma, eni tekmi je pomožno vse. Zaključni turnir bo torej v Podgorici, tja ponavadi pelje pot, ki je dolga okrog 11-12 tur. Lahko to predstavlja kakšno težavo, bodo igralke dobro zbrane na sam turnir? Ja, težava za športnika je, če je na poti že 2 ali 3 ure, to ni več isti športnik. Iz tega vidika bo to težava, vendar glede na to, da pridemo že dober dan pred samo tekmo tja, bomo storili vse, da ekipa pride v normalno stanje. Na zaključnem turnirju bo tudi kadetska ekipa, ki se je prebila med najboljše 4 ekipe Jadranske lige. Tam so poleg atleta še Trešnjevka, Triglav in pa Crvena zvezda, nasprotnik v polfinalu Celjank pa prav tako Crvena zvezda kot pri članicah. Kako bo v tej selekciji? Ja, res je, nasprotnik je Crvena zvezda pri zasedbi kadetin. Crveno zvezdo smo igrali že pred približno, mislim, da 4 meseci. V Celju je bil turnir, kjer smo jih premagali, vendar takrat z zelo slabšo igro kot zdaj. Mislim, da smo v teh 4 mesecih so kadetinje naredile velik korak naprej, se je izboljšala, sama kvaliteta igre je boljša. Prav tako pa tudi ekipa zvezde, tako da pričakujemo eno močno tekmo mladih talentov. Torej, če zaključiva na zaključni turnir, gre vsak športnik z velikimi ambicijami, čeprav je celjska ekipa mlada, smo že od nje ogromno dosegli, ogromno pozitivnih rezultatov, pa vendarle tudi vi ne greste kar na izlet v Podgorico. Ne, naredili bomo vse, da zmagamo kakšno tekmo, tako da konec koncev za športnika šteje samo rezultat.